većini korporativnega sveta srečajo ženske, ki so v moški energiji. In neverjetno, kaj lahko ženska ženski naredi v poslovnem okolju. Jaz večje zlobe, hudobije še nisem videl nikjer. Tega moški nismo sposobni. Moški tu, če pride do tega, ne vem, se stepemo, pa smo, ne vem, pa ure po tistem na pivo. Ženska zloba lahko traja več življenj.